Mislim, da bi lahko našo državo vsi skupaj bistveno bolj cenili, kot jo cenimo, ne? Ker ne nazadnje smo mlada država, marsikdo si želi svoje države, pa je nima, mi je imamo, pa imamo občutek, da marsikdaj pozabljamo, kaj država pomeni, kaj pomeni državnost. Ne? Prav je, da se vsi ljudje, da ta praznik vzamemo za svoj in da se posvetimo oziroma da razmislimo o tem, kakšni so bili takrat časi, ki so nas pripeljali do tega dejanja. Jaz pozitivno razmišljam, imam dober odnos. Kako se to kaže? Kaže se na vzven, ne. To se pravi, da jaz vidim vse lepo, vse se lepo dogaja, ne. Tudi, dakle, ni bilo kovane, niso toliko pojeditve. Včasih je bilo to po vseh mestih, po vseh krajih, malo večjih so bile pojeditve, zdaj pa več ni tako. Presenečen sem, razočaran. Prej, ki smo bili mlajši, je bilo boljši. Nekateri se zelo zavzame za njega, imajo obešene daše zastave, grejo na kakšno prireditev, kadar ni kakšnega problema, tako kot je zdaj. Nekaterim je pa vseeno, navaden dan, konc šole je. Ne. Jaz sem vesel, meni velik pomen osebno, meni všeč naša država.